Predstavil vam bo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2019, 37 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb v odličnem stanju. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Na desni strani zadaj, obe manšeti, zelo dobro ohranjeni. Enako na levi strani, obe manšeti, v odličnem stanju. Zadnji diferencial, odlično ohranjen, brez poškodb, nikjer ne pušča. Rezervoar za gorivo, prav tako brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani, ter na desni strani. Vse odlično ohranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2017, 6 mm profila. Prag vozila, na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila, na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 6 mm profila.